je ljubezen. Nina, ja. Nina ga je prijavila na talente, da cela Slovenija oziroma cel svet sliši njegov čudovit tenor. Ja, ja, ja. No, ali pa zato, da ga spravimo ven iz bajte, da ima malo mir. Ampak ne, najbrž je to, kar si ti rekel. Ja. Drugač pa Domen seveda sanja v svojem ranču, danes pa bo poskusil uloviti še ene velike sanje in to so veliki finale. Tu je Domen Kljun! Bože, misliš, da izbral si pravo pot. Zapiha veter in obrne tvoja jadra. Se nasmeješ, se kdaj zjočeš, a preprosto greš naprej. Vedno dvigni se visoko, in zapliši v dežju, saj te vodi doživljenje. In igra se, igra s tabo, si premagan in zmaguješ, takšen je ta krok. Saj te vodi doživljenje, v sebi skriva v zaklad. Ti poljubi novo jutro, le ime ga vedno rad. In ko boš ljubil, ljubi večno, ko rešil boš plačaj ceno. Vedno dvigni se visoko in zapliši v dežju. V dežju.